Še dobro, da je napisan, ko si ne bi mislil, da moram paziti. Pa tam na novo stran vidimo. Takle razgled bom imel pa med malcem. Dodelili so mi po 116. Sprememba plana. Tukaj se bom malo vlegel. Tukaj pa voda preteka v jezero. Živijo, Peter spet z vami, pa kanal V naravo, seveda. Jaz sem spet v Zadnjici, mislim, da drugič letos. Tole koristim za izhodišče. In ne grem na Triglav tako kot prejšnjič. Ne grem tudi na Kriške pode, ampak imam plan iti na Dolič, po ta strmi poti gor, pa pol do Prehodavcev, kjer bom med drugim tudi prespal. Danes mislim tudi še na Kanje odskočiti, pa na Mišel vrh. To je za danes. Jutri bomo pa videli, imam pa plan Veliko Špičje, pa Zelnarce, pa pol se stop do Savice. To nekako. To je to. Vreme bom je super, razgledi isto, tako da pičimo. Tako kot prejšnjič bom tudi tokrat spotoma na tanko vodo. Danes si bom za gor vzel samo pol litra, ker bom ostalo gor na tanko. Tukaj po Zadnjici teče rečica Krajcarca, kar ne bi bila najbolj mrzla reka ali pa potok, kakorkoli v Sloveniji. To sem nekje prebral, ne vem, če je res, ampak sem se pa že kopal noter in je zares mrzla. Bomo pa tale prvi del poti, do sem rabil 15 minut, no pa naprej gor, pa še pol urce v bistvu do konca ceste. Zdaj bo ena vasica, tako naselje, lepo. Pa v bistvu zavijamo na Molatero, pa že kmalu bom z Molatere dol zavil, pa šel po eni planinski poti gor, ker še nisem nikoli šel. Gre pa direkt gor na Dolič in pa je, da je veliki klinic pa tega, da bomo vse spotoma videli. Še zadnja stavba v Zadnjici, pa samo še divjina. No, pa smo že na križišču. Tukaj se pot ucep desno proti Prehodavcem, ampak jaz bom na Prehodavce prišel prek tele stene. Jo bom prečil, je po steni ena pot, in tudi prvič bom šel. Drugače pa to stena Kanjevca, ki je najvišja stena v Sloveniji. Ima 1400 metrov. Gremo tlele. Od križišča naprej imamo pa prav lepo Molatero, ki bomo pa tudi dosti hitro zapustili. Drugače pa ta Molatera pelje ali na Dolič ali pa do Lukne. Kakšen pogled na Bavški Grintovec. Zdaj sem prišel pa tukaj, ko zagledamo slapove. Molatera gre naprej levo. Moja potka tale Možic nakazuje ta pa pot semle. Prečkamo potok. Pot me bo zgleda, ker je noter popeljala, ampak glede na to, da sem tlele, bom šel še tele slapove pogledat, ko vprašanje, kdaj bom spet le šel.
Tole je pot na Prehodavce. Tole je pa pogled proti Trenti in Bavškemu Grintovcu. Včasih je bila zgleda to markirana pot, zdaj pa nisem več siguren, da je. Bomo pa kmalu videli. No, še ena kapeljica po pot. Ampak naša pot gre tlele. Ne gre pa pot v vse, kar sem prej posnel. Ampak gre v bistvu med tem slapom, pa tem vsekom zgleda, da so našli pot gor. Drugače niti ne more biti, da se hitro vzpenjamo. To je Pihovc drugače. Ja, tlele gor po telegrafi je bilo treba splezati. Zdaj pa nadaljujem tukajle. Bom pa še gor malo pokazal, kako to zgleda. Tukajle je spomlad. Mora biti pestro, ali pa po kakšnih ornih deževjih. Tukaj se vidi, da je pot kar vzdržvana, da jo režejo in da skrbijo, da je prehodna. Evo, tale naravnost je Bavški Grintovc, pol tukaj je Goličica, bom dal desno gor link, pol tole desno se pa že en kos planje vidi. Pa seveda Pihovc. Zdaj bomo pa prečkali Strugo, oziroma tole gremo na drugo stran. Mi smo pa prav en košček tazga prijetnega prečenja. Tako da tudi lahko malo zadihaš, pa noge spočiješ. Včasih se je za nazaj boljš vid kot za naprej. Tukaj je bilo treba kar malo po vseh štirih iti. Tale gor pa levo zavijemo, tamle gor se Jeklenice vidi. Na kakšen lep teren pridemo. Treba pa spet palce vendeti, pa gor. Zdaj pa po mojem še ne 300 metrov pa smo na Doliču. Ne gremo klej gor, ampak nas pot takole v ruše zapele. Reč pa tukaj po mojem se ta soteska slapovi začne. Še malo razgleda. Danes pa imam srečo. No, tamle gor se pa že Mulatjero se vidi. Kako preč proti Doliču. Hoji po takem terenu pa res uživam. Res je, ne vem, ne najdem besed, lepo. Dva gamsa na melišču, pa slišim jih tudi kar precej piska. Ali del poti, ki se približujemo Mulatjeri, je pa malo melišča. Evo, čez Komar smo gor prišli. Pa zanimivo, da tle gor je toliko označen, kaj za dol,
pot, ki še je bolj zahtevna od spodaj, se mi zdi, da bi pa malo skrival tole, da je čim manj ljudi tle gor. Je pa pot absolutno je zelo zahtevna in po mojem je prehodna šele pozno poletje oziroma drugi polovici poletja, ker može biti v teh grapah kar precej snega noter. Ja, drugače, to smo pa zdaj na Mulaterja, ki gre iz Zadnice proti Doliču. Tole pot sem šel samo enkrat do zdaj, tole Mulatero, in sem že kar malo pozabil, kako je lepo tlele. Vedel sem, da je lepo, ampak je ful dober. Ale pogled je sicer odličen, ampak koliko se neverjetno lepo Mulaterovi, te lovinke. Kaj so bili to norci, tole delali. No, pa sem prišel tudi na sončka. Tale vzpon je super tudi, se pravi po Mulateri, tudi poleti, ki je najbolj vroče, ker boste sonce šele verjetno tlele gor nekje dobili. Smo pa na slovenski planinski poti med drugim. Pri teli markaciji Velikanki, tamle gor se že koče na Doliču drugače vidi. Zdaj imamo mi desno in v bistvu kle pod, evo, se piše prehodavci. In pičimo kle pod steno. Tukaj pa bojo zdaj lepi razgledi. Tukaj je taka kar precej sramežljiva potka. Je pogromen enega droberja po tleh, se pravi, da ful dol leti, Tako da jaz čelado sicer imam, ampak vprašanje, kaj se zgodi, če ti tlele ena skalca na čelado pade, Ampak rečemo, vsaj občutek je boljši, če imaš čelado. Tle se šele dobro Mulatero vidi, Evo, pa še Jaloc pa Mangart. In tlele desno Razor. Tole pa pot naprej. Prečin. Pogled v dolino. Ale kar tak zoperen del. Sem precej visok. Pa še ta ruzak, pa palce. In sem se gor v steno butal. Upamo, da naprej ne več tega. Še dobro, da je napisan, ker si ne bi mislil, da moram paziti. Tale je kar za J. Ni bilo tako hudo, kakor je mogoče izgledalo, ampak s telim velikim ruzakom je res zoprn tlele hoditi, pa manevrirati. Še malo pogled na drugo stran. Piše, kako mi je dobro tam Mulatera. Gremo pa takole. Malo ožje Mulatera. Gremo pa malo gor, pa tamle na stran vidimo pot, kako prič. Spet en tak zelo izpostavljen. Zelo pestra je tale pot. Zdaj smo pa malo na takem melišču, se malo spuščamo, pa bomo šli spet malo gor. Če se kdo sprašuje, zakaj ni več jeklenice, oziroma zakaj ni bolj zavarovan tle, glede na to, kako je izpostavljen. Jaz sem siguren, da bi dali jeklenice tam, ampak pozimi to sigurno se potrga, ker tukaj mora biti pa pozimi res drmar. Tale je divja pot. No, kajle, vmes moram priti, saj po mojem. Tole prav moram vam posneti.
upam, da se bo videla vsaj približno ta globina. Zadnje tedne, mesece sem prav pogosto sem na takimi odseki, kakšen kilometer dol ni nič. Je pa dež, mora pa tlele res, mislim, reka mora biti tlele dol, glede na to, koliko so skale spucane. Pogledam nazaj, pa še malo razgleda. Še pogled nazaj. Pa dol. Pa naprej. Tole pa zgleda še zadnji tak del. To mogočno je, kakšne skale. Tam ne gremo pol po melišču gor, pa levo noter, na sončka. Kakšen lep del poti. No, po tem delu, ko sem rekel, da je še ta zadnji tak nevaren, oziroma izpostavljen, sem pa palce ven vzel in zdaj tlele marširam po takelem. Kakšna skala, Kje se je ta rdeča skala našla? Kar malo grozen gor pogled, vse tele ogromne skale. No, to naravnost bi se pa prvič danes Triglav videl, ampak se ne. Spet oblaki. Še malo pa smo na drug stran, v dolini Triglavskih jezer. Včasih se poslavljam od tegale pogleda. Poglejmo pa naprej. Evo ga, to je pa zdaj dolina Triglavskih jezer. Evo, tale spot je pod Vršaci, naprej se vidi Rjavo jezero. Čist dol je pa po mojem kakšen Vogel, kaj tazga. Ne pa en plac tle najdu na travci lepo, pa da jaz pomalcem. Tole pa še pogled nazaj. Pa gor. Kljub temu, da je tak kar zoparan spust tlele, ampak s celim pogledom. Pa pravite, ne? Zdaj se nam bo pa tudi odprl pogled. Evo ga, prehodavci. Piš, kakšna kulisa, moram fotkati. Takle razgled bom imel pa med malcem. Bom pa bom datle ali bom pa suhe banane pritegnil. Tole pa nisem jedel že 100 let, pa prav dober. Pa grem kele pogledat, mislim, da je koča danes še odprta, oziroma do vikenda. Grem rezervirati posteljo, v glavnem. Pa bomo videli, kako naprej. Naravnost Razor, dol Zadnica, pa Zasavska koča na Prehodavcih.
Evo, prijavil sem se, dodelili so mi poj 116. No, tole se je treba, v Kočah se je treba zavedati, da nismo v hotelu, ne. Malo strpnosti pa tega zelo pomaga. Zdaj plan je bil najprej tak, da bi zdaj na Kanjo odskočil, pol še na Mišel vrh, ampak sem se glih zdajle pogovarjal z eno punco, z Natašo, ki gre pa jutri na Triglav. In bi mogoče šel z njima pol po Kluk, pa da me do Ljubljane peljete. Tako da bom zdaj naštudiral, kam pičim. Drugače tukaj se gre desno s Trenta, ne. Sem šla še mesec pa pol nazaj s Javierjem, ki sva šla iz Triglava tlele čez. Samo takrat je bila megla. Tukaj je pa proti Triglavskim jezerom ali pa gor na Lepo Špiče. Mogoče pa tole skočil na Lepo Špiče. Pa pol dol do Koče pri Triglavskih jezerih, pa sem nazaj. Oziroma bom šel v drugo smer, ker vodo rabim. Tole je najvišje ležeče izmed Triglavskih jezer, Rjavo jezero, edino višje pa 2000 metrov leži. Tole pa Zeleno jezero. Mojem, da je najbolj plitko izmed vseh Triglavskih jezer. Dolgo že nisem bil tle v takem lepem vremenu. No, sem pa že 4 svizce videl, zdaj sta me 2 ustrašila. Se je zadrl in mislim, da me že kdo pojedel. To je Zeleno jezero. Grem pa pogledat semle gor. Tukaj zadnje še jezero pod Vršaci, meni da se mu reče. Pa nisem še nikoli pri njemu bil. Pa grem pogledat tukaj še do njega. Trop ali čreda to? Mojem, da je čreda, ne? Gamso. Tamle je pa ja, jezerček. Mega svizec. Kva so debeli pujsi. Ja, trenutno je kar dvojno jezero tlele. Tole so pa hribarci gor. Toliko svizcev, ko sem jih pa zdaj v 5 minutah videl, jih pa še nisem. Vsaj ne 10. Z vseh strani so laufali v lukne. Tole moram prav posneti. Evo, zdaj bomo pa vzrli največjega od Triglavskih jezer, pa po mojem tudi najlepšega. Živam. Jezero Ledvička. Drugače pa to tudi drugo največje visokogorsko jezero. Krnsko jezero je še večje. Pa pravite pa na tole.
Sprememba plana. Tukaj se bom malo ulegel, užival v temle razgledu, pa skočim še do Dvojnega jezera, pa kar po dolini nazaj do Prehodavcev. Malo sem odležal, malo sem užival v tišini, v zvokih narave, zdaj pa skočim še do Dvojnega jezera. Tukaj bi lahko pa kar skozi snemal, kaj to lepo je. Evo, 15 minut pred Dvojnim jezerom je pa križišče na Lepo Špičje, kar sem imel preplaniti, ampak bo to za enkrat drugič počakal. Se že vidi tamle Dvojnega jezera na daleč. Tole je akumulacijsko jezero pred Dvojnim jezerom, ampak že to lepo izgleda, ne? Kakšna lepa voda, ha? Vidiš, kaj je. Drugače pa, če se vprašate, od kje je vsa ta voda, ne? Jezera se pretaka, se pravi, iz Rjavega jezera gre pol v Zelenega, pa iz unga pod Vršaci, tudi se pol sem v Ledvičko, pa iz Ledvičke sem, pa iz tega, prav iz Dvojnega jezera pol proti Rjavemu jezeru in pol v Slap Savica. Tako ne bi šlo, verjetno pa gre voda še kam, se pravi, da se še kje, tukaj je veliko podzemnih jam in se verjetno jama še, voda še kam zgubi pol. Ja, se pravi, 6 od 7 jezer teče v Savo Bohinjko, prav na Savico. Edino jezero tisto, ki smo ga prvega danes videli pod Vršacem, tisto pa v Soču teče. Zanimivo, ne? Jaz sem bil tukaj v jezerih, da sem skoraj pozabil, ne? Dom pri Triglavskih jezerih. Evo ga. No, to je pa še Dvojno jezero. Pa gremo še malo okoli pogledati. Če se ne vidi, dom na kom 2 uri pa pol piše. Pa v to smer se gre tudi na planino za skalo, pa pol, če nadaljuješ v tem, priješ v vas Soča. Je pa pač po uni strani, če bi šli po uni strani dol, se gre za Savico, ali pa gremo tukaj gor, se spnemo tele do Sedla, pa na uno stran čez pa na Bohinjske planine. Zdaj smo pa na pol otočku bomo. Tole, ki pa vidite, tale mreža, ki je noter zdaj pod vodo, pa tista boja, zdaj že 3-4 leta po mojem lovijo. Nekdo je na selu samo noter ribe in jih zdaj lovijo, da jih bojo odstranili.
Tole je mala tičarca. Koča pri Triglavskih jezerih, zadnji pa kulisa Lepošpičja. Evo pa še ta tretja perspektiva jezera. Včasih se mi zdi kar samoumevno, da ljudje kar poznajo, oziroma da vsi poznate Triglavska jezera pa Dvojno jezero, pa zakaj Dvojno. Sicer sem v enem videu to že razlagal, ampak polet, kadar je suša, no letos je ni bilo, tukaj vmes presahne. Se pravi, se gladina toliko spusti, da tukaj ni vode in pa sta dve jezeri, zato je Dvojno jezero. Gremo počasi nazaj proti prehodavcem. Temu se pa reče naša četica koraka. Gre na Komno. To je pa ena najbolj dolgočasnih poti iz Triglavskih jezer do Komne. Tole ne bi bila pa zimska soba oziroma bivak, tlele, ampak je bolj kaneje, zelo bogi, vsaj ker sem ga šel na zadnje not pogledati. Dolina Triglavskih jezer vam priporočam, da v obe strani prehodite. Ni treba to zdaj naenkrat, kot jaz, ampak da si naredite tako ture. Zato ker je hoja v drugo stran, je prav čisto drugo doživetje. Jaz nisem mogel verjeti, ker sem šel prvič še v drugo stran, kot nekje drugje hodil. Res ni treba dvakrat ukibati, tako se temule grebenu reče Lepošpičje. Tole pa za pozim, da se turni smučarji znajdejo. Počasi prihajamo do zadnje točke danes, prehodavcev. Še malo pa bom gor. Tukaj čez je drugače potekala Rapalska meja, se pravi, tale jezer pod Vršacem je bil italijanski, tali so bili pa naši. Kaj pa to? Bomo zdaj sončni zahod spremljali, oziroma pa še jezero pod Vršaci, čisto bliz, oziroma pod Vršacem. Na drugi strani pa izvirček. Ja, tukaj pa voda priteka v jezero. Ampak, a ni zanimiv? Rjavo jezero pa to jezero sta mogoče 300 metrov narazen. Po mojem sta najbližji izmed vseh Triglavskih jezer skupaj, ne.
Ampak voda iz tega jezera pa iz onega jezera konča pa ena v Črnem morju, ena pa v Jadranskem. Tako, ne vem koliko, 1000 kilometrov razen. To je tamle jezero, tukaj pa si lahko pitna voda natočite. No pa tudi tukaj imajo rezervoar za kočo, pol prečrpavajo gor, kadar jim zmanjka deževnice. Danes se počasi poslavlja in jutri nadaljujemo. Vse podrobnosti o današnji turi bo spodaj v opisu. Drugače je bila res spet ena top tura. Malo je bilo take pohodniške poti, kar precej bo tudi adrenalina, oziroma zahtevne poti, zelo zahtevne. Na koncu pa spet nepozabno. Tako da jaz upam, da ste uživali. Hvala, da ste ostali z mano do konca. Pa nadaljujemo zjutraj, ne? Čau!